takole. Ura bo zdaj 6, tiste vrata bomo malce priprli takole, da bo še lahko pride not, ampak tako da. Lep pozdrav vsem skupaj. Mi smo sicer tako v osnovi veterani vojne za Slovenijo. Sam, ker je naš današnji gost tudi izreden dolgoljub, smo bili izredno veseli, da ga lahko gostimo. On ni premišljal, da bi se odzval, ne, ampak je bil takoj za to. No, fino. Torej, predstavljamo, danes gostimo predmetnega učitelja. To malo kdo ve, da je bil. Gostimo dramatika, pisatelja, ja, vemo, scenarista. Cel kup stvari je počel. Razen politike je počel vse tisto, kar naš predsednik države Borut Pahor ni. Če pogledamo naprej, med njimi, med njegovim dojemanjem sveta, ki ga je začel z veliko žico zajemati to svoje okolje, črpati snov za svoje udejanjanje, že v rani mladosti. In ko je on to svojo okolico v pesnici, pesnica je manjši kraj, sicer imenovan šele leta 45, ki sta se združila dva kraja, blizu Maribora, tam je on preživljal svoje otroštvo. In v tistem ranem otroštvu mu je že blodilo po glavi razne pripovedi, bil je govornik, bil je recitator in seveda že takrat je pisal in pomagal svojim učiteljem, da so bili zelo veseli, da imajo nekoga takega med njimi. Je pa tudi res, da vam danes predstavljamo tudi letošnjega Prešernovega nagrajenca Prešernovega sklada. To je prvi... prvi komediograf, ki je tako nagrado dobil. Torej, se časi zboljšajo, ali pa Slovenci postajamo malo večji ljubitelji humorja, katerega poslanec je naš gost. Predstavljamo še enkrat Toneta Partliča, pa vam bo on povedal o zgodbi, kakšno stvar o sebi in o tistim, kar je videl. Kar izvodil. Te imeli pri sebi. Hvala. Ja, bomo videli. Dobar dan želim. A se me sliši tako? Če se ne bi slišalo, gospod, vi zade tak napravite, pa bom vedel, da sem pretih. Drugač, če imam ta mikrofon, se počutim ko Alfi Nipič, pa bi rajše kaj povedal. Ja, bom zdaj res začel z eno zgodbo, ki ni tako vesela kot druge moje, niti ni tako zelo, ni žalostna, ampak je resna. Mogoče mi bo gospod dovolil vmes še potem kaj povedati. Pol bom pa imel, ker sem bil v parlamentu, se spomnite, takrat še so poslanci lahko več govorili, če se spomnite Hvalice, ki je lahko govoril v 2 uri, danes ni več tako, bom imel neke replik na vaše podatke o meni. Sem ga prosil, naj ne govori o meni preveč, lepo se zmirom počutim, kot da bi bil že na parah, ko me predstavljajo. Bom povedal najprej eno zgodbo, sem rekel. Samo naslov je pa mogoče kaka beseda notri narečna. Naslov pa je tetica, zdaj sem pa te prišla. Je socialna črtica, mi... Kajem Cankar je pisal take črtice, pol nekaj časa se je zdelo, da ne samo, da to ni več v modi, da ni treba pisati črtice o revnih otrocih ali kaj, če bo pa šel svet tako naprej, pa se lahko zgodi, da bojo to zopet aktualne zgodbe, ali pa so zdaj zopet kje, ampak ta je stara. Deklica Micika in njena mama sta živele pri velikem kmetu v majhni izbi, če lahko prostoro z ilovnatimi tlemi in okroglo lino na mesto okna, sploh rečemo izba. Imele sta mizo in stol, mare nista imele, sta imele samo žeblje na stenah in seveda eno posteljo. Mama je mala Miciko zvečer k sebi v posteljo, sta spale obe seveda skupaj.
ampak prednosta zaspala, je mama zmeraj pobožala, pa je vzdihnila. Zakaj sva ravno medve in Micika tak nesrečni? Micika ni razumela, kaj hoče reči mama, ampak nekak se je zazdelo, da res nista čisto kakor drugi ljudje. Če je Micika hotela jesti jabolko, je morala mama vprašati kmeta, če lahko pobere jabolko, ki leži na tleh. Videla pa je, da drugi kar pobirajo sami jabolka, še trgajo jih z vejsov, metavajo z njimi, pa ni bilo nič hudega. Potem se ženske tudi pravili, ko je bila še manjša, jo je mama sveda morala imati seboj na njive, ker ni smela narediti manj kot druge, nje so pa cucli iz blaga namakali žganje ženske, da je motična spala in ni motila mame, ki je morala delati. Potem pa je pogruntala, zakaj sta nekaj manj. Ateja ni bilo. Drugi otroci so imeli ateje, ona pa je videla, da ni mata. In nekoč vprašala mamo, mama, kdo je moj ata? In neverjetno, da se mama prav jezila in rekla, da me ne vprašaš nikoli več, ti ne bom odgovorila, bodi tiho, ne sprašuj me. Res pa je, da sta bile enkrat v mestu Ptuju na nekem sejmu in ko sta se vračale tako eno uro in pol proti vasi, kjer sta živele in sta šle po ulici navzdol, se je mama ustavila in je pokazala enega moškega, ki je stal malo niže pred neko izložbo. Je prijela Miciko in je rekla, gled, tisto je tvoj ata. Micika se je strgala, hotela steči k njemu, pa je zgrabila in rekla, ne smeš, da je nisva vprašale. In potem je z tiste trgovine prišla ženska z nekim majhnim dečkom, prijeli so se za roke in so šli naprej. Micika je pogledala mamo in sam videla, da je tečejo solze in res ni vprašala nikoli več. Ko pa je bilo 5-6 let, je začela pasti krave, kmetove krave. Najprej s kmetovimi otroki, potem pa kar sama. In krave je bilo treba gnati celo skozi sosedno vas pod Gdravi, ker je bila tam neka občinska gmajna, ampak tudi kmet je imel tam svoje njive, Micika lahko pasla kar na zarah med njivami. Tam je zelo uživala. Tudi rada je gnala na pašo in kričala, gremo šeka, liška pazi, ker so se ljudje ostavljali in so pravili, gledaj, taka mala deklinčika pa že tak pridna, kak pase. Pa je seveda prijalo, kaj čula pohvale. In pri zadnji hiši v tej vasi je vedno prišla tako ena malo bolj debela tetica k ploto in je rekla, joj, takega otrokeca bi pa tudi jaz rada imela, ki je tak priden. No, tam trava je bila velika, krave so se pasne na tisti dobri travi, ni imela veliko dela, sama je sedela tudi med travo in nabirala rože, neke marjetice, si spletala neko krono, si jo dajala na glavo in sanjarila, da je angel. Enkrat je bila pri maši in je čula župnika, ki je rekel, da je nad nami nebo, da so tam angeli, da so srečni, da imajo vse, kar si poželijo. In če imajo vse, pol imajo sigurno tudi ateje. In si je želela, da bi bila angel, da bi tam našla ateja, da bi se držala za roko in se sprehajala po nebesni cesti, nekje pa bi igrala neka muzika. Ampak poleti včasih, ko je bilo zelo vroče in so pikali obadi, so krave posebno postale sitne. Nekoč so se začele bosti šeka in liška. Ni jih mogla spraviti na razen z svojo majhno paličico, kričala šeka, da je mir, ampak je šeka udarila in je liški odbila rok. In sicer tam, kjer se reče živi rok, ker se je takoj pocedila kri po kravji glavi. In ko je gnala domov, je bila vsa straha, kaj se bo doma zgodilo, se je jokala od straha. Tam je bila spet tista tetica, ki je rekla, takega otrokeca bi pa tudi jaz rada imela, ampak Micika je ta večer ni niti pogledala. Prignala krave domov, kmet, ki je nekaj malico za leseno mizo pod hruško na dvorišču, je takoj videl, seveda da liška nima roga, so vsi pretekli, zvezali neko rjuho okoli glave. Liški potem sta spravila krave v hlev, gospodar je bil zdaj, rekel, tu počakaj in je zaprl vrata in se je dal dolgo upravka s kravami, jih je privezal, naslal listje, potem pa je vzel bič in je začel terz malo Micikov povsod, kamor je padlo
Bič je bil namreč tako velik, da ga še niso dali seboj na pašo. Zdaj je padalo posod po rokicah, po golih nogah. Micika je tulila, mislila je, da bo umrla od sile. Ampak so se naenkrat odprla vrata, v hlev je prišla mama, se je postavila pred njo. Pa rekla, pa kaj tepete otroka, mene dajte, vse otrok ni sam kriv, vse se ni sam naredil. Gospodar pa je se jezil, jesti vama dajem, piti vama dajem, stanovanje imata, pa mi tako vračata. Pa se je Micika malo prla, mama malo prla, rekla, sej delava, ja, delata, vraga, samo škodo. Potem je mama mazala Miciki, dajala neke obkladke s kisom, tam, kjer se je poznal bič. Potem sta legle, mama je stisnila k sebi, Micika je pravila, nič več me ne boli, nič več me ne boli. Mama je pa rekla, zakaj sva ravno medve tak nesrečne. In je šlo tako naprej, vse v redu, v jeseni, pa so enkrat ušle krave na njivo s koruzo, ki je bila že velika, so bili že storži. Miciko je bilo zelo strah, ker je čula, da je pri sosedovih krava požrla storž, ki se je zataknul v sapniku in se jo morali zaklat. Sicer se to ni zgodilo, ampak velik del te njive je bil popasen, pa tudi potacan in koruza polomljena. In ko za nalašč se je ravno takrat pripeljal z vozom in s konjem gospodar, privezal konja k jablani in šel, gled, seveda je takoj opazil njivo, preštel vsa stebla, se jezil, Micika je hotela nekaj povedati, je sploh ni poslušal in ko se je odpeljal, je rekla z Bogom, pa se seveda ni niti ozrl, že to je bilo slabo znamenje. In ko je gnala krave zvečer domov, je spet ista tetica rekla, ja, takega otrokaca bi pa tudi jaz rada imela. Ampak Micika sedaj je samo gledala v tla in se bala, kaj bo doma. In doma se je vse ponovilo. Kmet je rekel, počakaj, se je dal dolgo pravka s kravami, spet vzel tisti bič in je tepo malo pastiričico, kamorkoli je padlo. Ampak Micika tokrat ni jokala. Ko zvita v klopčič je čakala, kdaj bo prišla mama in jo vzela v bran. Ampak mame ni bilo. Mama se vrnila šele pozno z nekega polja odaleč in ko je vstopila v izbo, je rekla, pa kaj si spet delala, obena jo bojo nagnali zaradi tebe, ne bodi ga treba. In mama je bila jezna, potem je tudi legla, hitro zaspala, stokala v spanju, Micika pa ni mogla zaspati. Ležala je poleg mame in si mislila, le, sama sem na celem svetu, nimam ateja, še mama je jezna name, kaj bom, tede pa se je spomnila na edini lepi stavek, ki ga je slišala ta dan. Takega otrokeca bi pa tudi jaz rada imela. In je vstala, pobrala edino oblekico, ki jo je prej spustila, kar poleg postelje na tla, si oblekla, v tem je pritipala do vrat, jih odprla, tam tipala po kmetovi mračni veži, našla vhodna vrata, odprla zapah in stopila na dvorišče. Kmetu pa spaz je pretekl k njej, mahal z repom in rekla, tudi ti si sam nocoj. Potem pa se je pognala v dir v sosednjo vas, kjer se želijo ravno takega otrokaca, ko je ona. Pa naj pride nasproti pravi pes, ki ne bo tako prijazen, ko kmetu pazi. Naj pride hudič žarečim jezikom, smrt z belo koso. Jaz želim priti tja, ker bi pa imeli takega otroka, ko sem jaz. In je pritekla čez 20 minut, preplezala ograjo na ploto in potrkala po vratih. In je slišala notri nek šum, so se odprla vrata in je stopila na prag tista tetica v debeli spalni srajci, v bilni in svečo v roke. Micika je rekla, tetica, jaz sem te zdaj prišla. Ja, ljubi otrok, kam si prišel, kaj boš še ti pri nas? Ja, se ste rekli, da bi radi imeli takega otrokeca, ko sem jaz. Ja, rekla, glej, jaz imam tu notri svojega otrokeca, pa bi rada, da bi bil tak priden, kak ti, ko bo prišel na svet. Potem je stopil na prak moški, pa rekel, ja, kaj bova zdaj? Zdaj po noči ne bova poslala nazaj. Jo bova zjutraj peljala k njeni materi. Micika pa je kriknila, ne grem več nazaj, rajši v Dravo. Ljubi otrok, da ne rečeš več nikoli kaj takega. Sta rekla, in Micika je ostala pri njima. Dolga leta, najprej je pazila tistega otročička, ker je privekal na svet, potem je tudi kmet kupo telička, je pasla telička, postal krava, pasla še enega telička, pazila še na enega, otroka ni ostala pri njima do svega 17. 18. leta. Potem je seveda vedela, da se mora postaviti na svoje noge in sama živeti za sebe in ko je čula, da nekje pod Pohorjem v Hočah iščejo svinsko deklo, pa ki, če bi bila pridna, bi lahko postala kuharica, je slišala in se odpravila peš čez Ptujsko polje pod Pohorje, kar cel dan hoje.
in res so jo vzeli. To je bil velik kmet, ki je imel tudi drugo soženčat in med njimi je spoznala manjšega moškega, ki je bil tudi brez staršev. Zaljubila sta se in poročila. In njima smo se rodili brat, sestra in jaz. A veste, tako me verjamem, da je bila moja mama tista mala micika, ki se je ponudila pri tujih ljudeh z besedami, tetica, zdaj sem pa te prišla. Tako da je tudi v meni nekaj vetra. Ja, kaj je bilo tam vse prej, malo približno bom zdaj razložil. Kak je dva kraja, ki sta se preimenovala v Pesnico, Janez? Pesnica je reka, ki teče po Pesniški dolini, izvira malo v Avstriji, pol pa teče mimo Pesnice, Lenarta, zavije na desno proti Ptuju, pa gre v Dravo, niže Ptuja. In ker ta vas leži blizu Pesnice, se je reče Pesnica. Res pa je, da ni bilo vasi Pesnica pod Avstrijo, sta bila, mi smo rekli že takrat je Lenče Paranca, ampak železniška postaja, ki je bila zgrajena 1847, se je že imenovala Pesnic. Tako da, ni čist res, da ne bi niti tega kraja prej bilo. Jaz sicer, ko sem se rodil avgusta 40, me je mama odnesla v Hoče, ker sta bila z atajom pri tistem kmetu. Potem pa je ata dobil službo na železnici in mi je bilo 4 mesece, ko sta me nesla v Pesnico. In tako sem potem otroštvo preživel v Pesnici. Z nagradami. Male nagrade so nagrade Prešernovega sklada, velike so pa nagrade za življenjsko delo. Res je, da sem dobil leta 80 nagrado Prešernovega sklada in da je tam pisalo za satirične komedije. In že tam sem bil prvi, tistih je nekaj 100, ki sem dobil nagrado da je pisalo posebej za komedije. Kdaj si ti dobil Prešernovega sklada? Pred mano ali za mano? Resno. Jasno, jasno. Vse si toliko starejši. On je dobil za poezijo. Jaz sem pa že takrat mi je pisalo za komedije. No, zdaj sem pa dobil za komedije, za življenjsko delo, nasprotno. Nasprotno, jaz mislim, da je tako resno stanje v Sloveniji in dramatično, da so rekli, bendi, dajmo en zgled, da bi se kdo malo smejal, pa so rekli, imamo enega komediografa, dajmo mu nagrado. In hvala Bogu, hvala Bogu, sem zadovoljen. Tako to je s tem, drugo pa približno drži. Bil sem predmetni učitelj slovenščine in angleščine, to moram povedati, slovenščino sem učil dobro, angleščino me enkrat Sonja poslušala, tisto pa sej mi je, inšpektor se rekla, da dobro učim, samo da imam izgovorjavo čisto štajersko. Pa liš, tvoja angleščina je čisto štajerska. In pol slovenščini sem bil tudi strok, takrat še niso bili vsi odlični. Pri angleščini pa sem imel mislil, če zna ktera v 7. razredu reči I love you, se bo že znašla. Pa se mi dal tve, pri slovenščini smo bil bolj strok. Ja. Tak drugih polemik pa nimam. Ja. Izvolite. Glede na to, da smo že omenili, da je Tone tudi ljubiteljski zgodovinar. Že za časa, ki bi še mlajši se s tem ukvarjal, on je pravi knjižni mol. Sicer knjiže ne uničuje, sem bere, ampak teh je ogromno. In zanimale so ga tudi zgodovinske, ostale knjige. In med drugim bom prebral eno malenkost, pa bo on povedal, katerega sodobnika oziroma katerega pero je to spestilo. Sem dolgo upal in se bal. Slovo sem upu strahu dal. Srce je prazno, srečno ni. Nazaj si up in strah želi. To je naš 1800. Ja, dal je za moto poeziji, ne? Tako, tako da ne vemo, da je napisal. Ja. 47. leta je najkasneje bilo to napisano. Ja, zanimivo, če smem replicirati na to, pred ni dolgo nazaj, ker je danes v modi, takrat če niso bile v modi, pa dosti se ljudje prej umirali, da bi še pol bolezne niso mogli skozi dati, kar jih mi zdaj damo. Ne? Mi je zdravnik razlagal in to citiral, pa še neke druge pesme intervjuval,
da je to izrazita značilnost dane za tiste, ki imajo depresijo. Da tisti, ki imajo depresijo, nimajo nobenega upanja in si želijo nazaj, ko jih je bilo vsaj strah, zdaj pa so samo mračni, nič ne bi, miru bi nekje ležali in tako dalje. Zanimivo, pred nekaj dnevi mi je nek zdravnik razlagal, ali pa kdo zna kragulja odgnati, se spomnite, ki kluje srce od zore do mraka, od mraka do dne, pravi, da on tako klinično misli, da je moral biti prišeljen v teh časih v močnih depresijah. In kot veste, je tudi nek samomor tu pa tam poskusil, tako da je možno zanimivo, da pred nekaj dnevi mi je nekdo citiral te iste verze kot nek dokaz, da je to danes pa kar tako zelo prisotno in da je to da on kot zdravnik to vidi tudi neki simptom depresije. Jaz nimam teh, hvala Bogu. Niti nimam, veste, občutka, ne? Se zdaj učim, da bi bil bolj subtilen, pa bom še to povedal, ker me on zunaj vprašal prej, če lahko meni, pa ne bom je rekel, da ne ote jezni, da ste se zdravili proti alkoholizmu. To je že 40 let, me razumete, ne? Smo bili in v drugi državi, v drugem sistemu, pa bili smo neuvrščeni, niti nismo bili še v vzhodnem blogu, pa ne v tem, ne? Tako je to daleč. Ampak vseeno bom to rekel, ne zato bi bil reseno tele, če bi se s tem okoli hvalil. Ne? Ni pa tudi nobenega razloga, da bi se tega zelo sramoval. Ne? Tam se spomnim, sem rekel, da smo bili mi skupaj v tisti bolnici na Pohorskem dvoru, alkoholiki, tam so pa bili psihotiki, ker je bila ena psihiatrična bolnišnica. Ne? In mi smo imeli prave, plave trenerke, psihotiki so pa imeli rdeče. In ko so prihajali obiski, smo se mi vsi tam važili. Da ne bote bi mislili, da je kdo od nas nor, jaz sem alkoholik. Oni reveži, tam so pa psihotiki. Ne? Tako da mi smo imeli en ponos tam gori. Nekaj bom pa povedal za svojo izkušnjo, za kaj se meni še danes zdi, da je bilo tisto obdobje zame vseeno odločilno, če pomislim na to, da pač tudi ne pijem več, ne, kar je najvažnejše. Se spomnim, ko sem bil tam zadnji dan, zdaj, to ne, še nisem nikoli javno govoril, ženi pa kakim sorodnikom sem to povedal, kar bom zdaj vam povedal. Vse se bom zomžal odpelo, pa se ne bom. In ko sem odhajal, imaš tako zadnji dan, se nekaj reče, tako eno predstavitev, mogoče ima kdo tu kako podobno izkušnjo. V skupini nas je bilo enih 12 takrat, ker se po skupinah delalo, pa je bila samo ena. Še takrat, in ko sem odhajal, sem moral tako nekaj povedati. Tista psihologinja, ki se je 3 mesece z mano ukvarjala, bila je zelo zanimiva, ker se je vrnila nekje od zunaj. Bila kolegica takrat za samom Rugljem, pol so se, a ni samo, kaj je bil? Janez Rugljem, sin je samo, ne? Z Janezom Rugljem so se imenovali Nova slovenska psihiatrija, ker so bili proti elektrošokom. In to se spomnim, da so onim psihotikom vsak četrtek prišli dajati elektrošoke. Ne glede na to, kaj jim je bilo. Me razumete? In oni so se skrivali, bali, je bilo groza za gledati, jaz tudi ne vem, kako to zgleda, vse sem kaj videl na filmu. No, ni važno in ta, ki je torej z nami delala, ko sem odhajal, je rekla, Padlič, ne verjamem, da bote vi zdržali trezni. Pa sem rekel, ja, gospa zdravnica, to je pol poraz, 3 mesece sem bil tu, to je poraz za oba z nama, če ste vi z mano toliko delali. Pol pa je rekla, ja, veste kaj je, oni se v jamu zvrne, se obrne, ali pa mora službo zgubiti, ali pa ga mora družina zapustiti, ne mu groziti, da ga bo zapustila, mora iti od njega, ali pa mu mora zdravnik reči, boš čez 2 meseca umrl, ker imaš tako načeta jetra, pol nekateri menjajo. Pravi, vam se to ni nič zgodilo, jaz sem celo takrat napisal, ravno na premieri sem bil svoje prve igre, komedije, Ščuke pa ni, potem sem se pa šel zdraviti in med tem časom, v teh 3 mesecih so jo igrali 50-krat, je rekla, vi grejte zdaj nazaj še bolj slavni, ko ste šli gor, zmagoslavni. Vi niste nič stresa doživeli. Pa sem rekel, ne, jaz mislim, da... Potem pa rekla, sej,
Imate pravo, nisam mislila to. Bom neke drugega vam pred vsemi pokazala, kaj mislim, da je z vami resno narobe. In je tako rekla, tam je sam rekel, je bilo 12, pa je prve mu rekla, no daj ti povej, kak si ti doživel Partljiča. Ne? Ker eni pravijo, moj jaz, jaz vem, kdo sem jaz, pa kaj čutim. Drugi pravijo, da to spoh ne drži, da to bi lahko rekli tisti 10 ljudi, okoli mene živi, kako me vidijo. Bog je kjeri pravi jasni jaz, tak i jaz mislim o sebi, ali to, kar me oni doživljajo, ki so vsak dan z mano. Ne? In je rekla, no, kaj pa ti misliš o Partljiču? Pa je prvič rekel, to pa je resen krasen človek. Jaz sem žena, se je razšla, tudi ko je gor prihajala k psihologom, pa k zdravnikom, se ni hotla z mano srečati. Dvakrat je on šel z njo govoriti, da tudi jaz se ne bom mogel zdraviti, če me ne bo več hotla videti. In je zopet spravo skupaj. Meni je rešil družino Partljič. Drugemu je rekel, kaj, drugi je rekel, ja, je imel tu pisalni stroj, jaz sem zgubil službo, a veste, da je 14 prošen za službe meni napisal, me je drugi pohvalil. In tak so mi naprej hvalili, kak fejs človek sem, ne, enih 12 ljudi. In mi ona na koncu reče, kaj pa zdaj na to pravite? Ja sem rekel, ja sve veste, da vem, da ima vsaka stvar dve medalje, vsaka medalja dve plati, mogoče, če me ne bi bilo tu, pa bi prvi začel govoriti, da sem eno egoistično tele, nastopač in tako dalje, bi pa mogoče 12 ljudi tako govorila. Pa rekla, ne, ne, Partljič, vic je v tem, da je to res, kar so oni o tebi govorili in te hvalili. Ker ti bi vse naredil, da bi to enkrat čul, da bi ljudi okoli govorili, kak si ti fejš človek. Ti bi vse za to naredil. Rekla, ampak tak se boš vrnil na stara pota. Če ne boš znal reči ne, če se ne boš mislil, ti pregleda baraba, sam niti naslova kuverto nočeš napisati, ti jaz pišem. Če ne boš zbral koraže, da boš povedal, kaj je komu treba povedati, boš videl, bo znova tam. Jaz ne morem reči, da sem nek odločen človek ali pa da temu dovolj sledim. Ampak kljub temu vam povem, sedaj sva bila z Tonetom skup v gledališču, kazim, ko sem prišel v dramo, ne bi mogel biti tam, ko je Fajhn rad sprašal, pa me je vrit poslal njega, pa dva dni ni bilo na vajo. Razumete? Če mu jaz ne bi rekel, zgini ali pa boš dobil knjižico, ker je tako več za Maribor nastopal, če se ne bi spomnil, kaj mi je rekla, da mi mora biti nekaj hlača, da se moram znati zameriti. Pa klinc pa naj bo jezen na me. Sej, kaj me pa briga, če se bojo ti trije barabe z mano dobri ali ne? Prej sem se pa trudil, da bi me vsi božali pod lake. Tako da z tega vidika se mi zdi, da mi je tisto prišlo prav in da bi slabše eksistiral življenju, kot če ne bi dobil tega poduka. Res pa je, jaz ga še danes ga prvič vidim, po telefonu je imel tako nežen glas in kar rekel ja. Kar rekel ja, rekel bi ti prišel, Tom Žale je okolo osmega, pa sem rekel ja, evo, zdaj se to, izvoli, ja, da se nekaj prosim. Če še pogledamo en rek slovenski, ne znam, nik mož ga je povedal zelo dolgo nazaj, tudi zapisal, prebrisana glava, pa pridne roke, so bogatstva, ko zlate gore. Mogoče kdo ve, kdo je to? Vodnik, ko vodeši. Ne, to je od Slomška. Slomšek je v bistvu se rodil leta 800, ko preširam, pa zanimivo, da v bistvu dobesedno nista sodelovala. Ne? V bistvu sta bila obajena buditelja naroda, čeprav mislim, da bi preširen bistveno globlji. Je pa mogoče, gospod Tone je raziskal to zadevo, ta obdobje in mogoče kakšno besedo o sovraštvu. Kaj mi veste, kaj zdaj raziskoval? Vse, ja, v bistvu je res, ja, v bistvu je vse res. Ja bom povedal svoj odnos do obeh. Ne. Niti malo ne mislim, da bi se lahko vsi z menoj strinjali. Ne. Vrlamo pa svoje zališče. Ni dvoma. V prvi polovici 19. stoletja, oba sta rojena 1800, mislim, da je en teden razlike v rojstvu, eden Štajerc, eden Gorenc. Smo imeli dve velike osebnosti, to so France Prešeren, je France Prešeren in je Anton Martin Slomšek. O tem ni dvoma. Tudi ni res, da ne bi sodelovala med seboj in se ne bi poznala. Še na eno leto sta bila v eni šoli skupaj, v Ljubljani sta bila eno leto skupaj v šoli.
eno leto sta bila skupaj v enem razredu, zato sta se poznala tudi kasneje. In ko je Cankar delal tisti doktorat v Celovcu, je sicer ga Slomšek vabil k sebi, ker je bil je vodil tam bogoslovje, pa internat teh bogoslovcev, ki so itak morali v internatu živeti, se ste lahko brali, imel z njimi velike polemike, s temi mladimi, ker ni dovolilo, da bi se odeleževali pusta in tako dalje, včasih niso hoteli jesti, večerjat so štrajkali zaradi Slomška, tako kar napet odnos je bil in Prešern je hitro videl, da ne bi mogel ne lumpati, nič, če bi bil pri njemu in ni tam stanoval. Večkrat ga je pa obiskal. Res pa tudi je, ko je prišel Slomšek v Ljubljano, je šel Cankar v gledališče in je v gledališče srečal Slomška, nemški gledališče. Gledališče pa bilo malo takrat še kot hudičev kraj, se veste, še igravce so pokopavali zunaj gledališča, ker so imeli ženske, da so vse bolj ali manj kurtizane ali še kaj hujšega. In tudi so župniki naštevali, kam naj mladina ne hodi. In so takoj našteli, da gledališče ne. On pa je Slomška srečal v gledališču, pa je šel takoj k njemu in rekel, zdaj pa te imam. Bom jaz tebe zatožil, če boš ti mene, če boš ti meni kaj hotel. In je tudi napisal, če bi, potem je seveda prišel v Maribor in ni treba reči za Slomškove narodnostne zasluge, ki jih je imel v Mariboru. In tudi Slomška so pokopali kot 263. leta. Pol ure po grebu so Nemci scali na njegov grob, tako so ga sovražili. Ni bilo nerodno tem kulturnim Nemcem pomeni, če ga ne bi šteli za sovražnika svojega, pa za prevelikega slovenista, ga ne bi, tako da na tem področju je v celoti z domoljubnega in narodnostnega vidika dober. In jaz moram reči, tudi pesnik, veste, vemo, če lahko prijatelj kaj več o tem rekel, ampak sam mislim, da ljudska pesem, veste, ne pride vsaka 500, 600 let do sem. Pridejo sam ta boljše, pa sam obrušene. Malo čez izero, pa kje so tiste stezice, pa kaj. Imajo neke preproste resnice in dosti njegovih pesmi, gledajte, že sonce zahaja, hribče bom kupil in tako dalje, je nekaj imel, kar se je ljudem sedlo. Zdaj pa ni bil priljubljen nikjer. Nikjer ni bil priljubljen, kjerkoli je bil kaplan. Jaz sem bil v Uzenici učitelj, Slomšek bil 7 let tam, pojdite enkrat na ekskurzijo v Uzenico. Pojdite, se splača, je gori Slomškova soba, je tudi šola, ker je to naredil za šole, tudi tisto Blaže Knežek, kaj v Uzenici je napisal. On je prišel tja v župnišče, je imel dva kaplana, ki nista stanovala v župnišču, sta stanovala pri ljudeh, ker je bilo župnišče komaj za župnika. In kako je bil sposoben, pa znal denar zrihtati, je takoj želel dograditi župnišče, da bi tudi kaplana bila tu. Ko pa je začel graditi, bi pa eno cesto, bližnico, ki niti ni bila uradna cesta, ampak je bila služnostna, neka občinska cesta k cerkvi, pa bi zdaj morali oni 50 metrov ovinek narediti. In so se ne vem kam pritožili in ni smel tam graditi tega župnišča v podaljšku, ampak bi enostavno ga ni mogel. Pa si je zmislil, pojdite pogledati, boste čisto videli, je tam velp in to cesto je podkopal, tada prvi podhod v Sloveniji, cestni, je Slomšek v Guzenici zgradil. Se zdaj zelo lepo vidi. Takšen luk je, tista služnostna cesta je še zdaj do cerkve, ampak ljudje mu niso popustili. Ker je bil tako ortodoksen župnik, v župniču se je govorilo en dan nemško, en dan latinsko, en dan slovensko. In so morali znati vsi te jezike, je imel teto, kako je bil običaj, da kako neporočeno teto so dali on mu najbolj pri župniku, pa strica, ki je skrbel za gospodarstvo, ki ga je bilo dosti strica, je tam nekaj pil preveč, vsak je imel, on je imel 2 deci vina, Slomšek, oba kaplana deci vina, drugi so pa jabučnik pili. In je strico ukinil najprej jabučnik, potem pa ga je odslovil.
ga odstavil, ker se ni obnašal po pravilih, ker se ni hotel nič latinsko naučiti, da bi molo. Potem Vuzenica je edini kraj v Avstriji, zapisan, ker so cepili proti črnim kozam vse prebivalce. Cesar se je se spomnil cepljenja zaradi zdravja in je bil ukaz župnik, ki so morali to speljati. In ljudje pa so se seveda branili, kaj mi bo to delal, pa kaj mi bodo, še zdaj eni imajo pomisleke zaradi otroka, se to sme ali ne sme. Samo v Vuzenici so bili vsi cepljeni, ker jih je on preganjal vsakega posebej. Potem on je napisal knjigo, kot veste, 40 naukov za krščanske device. Ne? En nauk sem si ga zapomnil tudi, če hočeš devica ostati, moraš kolena skupiti ščati. In razne druge. On je bil prepričan, da, to je bil še takrat običaj, da so se morale tudi poročene žene izpovedati, če so spolno občevale z možem. Je bil splošni običaj. Če sta delala otroka, jo je blagoslovo, če ne pa je imela neko majhno pokoro. Ker ljubezen telesna služi novemu otroku, drugače pa pohota. Ne? In on je bil prepričan, ampak to je bilo vse do leta 1910 tudi v znanosti, da ženske nimate libida, da ve, si ne želite kontakta z moškim ali pa drugega dela človeštva, da mi, ki se malo napijemo, pa smo živali, vam delamo silo, ve pa vse trpite. Od tam je ta izgovor reči, da te boli glava, če bo on nadenovalo. On ni verjel in je, ko je bil na prvem službenem mestu v Svetem Lorencu na Bizeljskem, je šel kropit neko gospo in je šel mimo vinograda, kjer je tako bila cesta dol, gor so pa ženske, moški so rezali, ženske so pa tisto vezale pa nosile. Pa je čuda se ene pogovarjale, mater, veš, da me je vjutru, pa je vjutru boljši kot zvečer. Pa kaj, enker, moj trikrat hoče na noč, ja, trikrat je malo dosti, dvakrat pa uživam kosa. On se je skril pa poslušal. Ni šel naprej, je letel k župniku in rekel, moramo narediti misijon, hodič je obsedel našo faro. Pa ga je župnik vprašal, kaj pa se je zgodilo. Ja, ženske pravijo, kak je fajn, če so moški na njih, kaj si nor. Ne? Torej, on je živel v marsikateri stvari, je bil zelo prediran. Zelo pa se je, tu so imeli komunisti svoj izgovor, ko so ga mal seveda preveč v nič dajali, ne? So imeli svoj izgovor, pa je bil naslednje. In se mi zdi, da če si pošten, moraš tudi to povedati, pa vedeti. On je postal škof leta 47, zasedel je mesto, vsi pregovarjali so ga, on je prosil, da ne bi rad bil, da ni vreden. Pa, to sem videl, veste, ko smo mi imeli te težave z škofi, pa je mariborski župnik Lipošek postal celski škof, se spomnite, ne? Jaz sem tistega gospoda dobro priznal, je prihajal tudi v gledališče, zelo prijazen in ko sem videl, da je zbran za škofa, pa sem šel mimo v gledališče, pa sem šel v škofijo, naš gospod je potrkal, je bil tam, pa sem rekel, gospod bi vam rad čestital, mislim, da so sprali pravega, pa je tam je rekel, je, še vi, joj, kaj mi Bog dela to preizkušno, jaz jo nisem za škofa, kaj so mi naredili. Tu sem bil tako srečen, mi je ta Lipošek pravda, na njem videl, da ne igra. Tako se je Slomšek prestrašil. Trikrat pisal v Salzburg, je bil tam škof Cimerman, potrditi je pa moral celo Dunaj, njegovo imenovanje. No, ampak na koncu je torej bil imenovan, začel je 1. januarja 1848, marca, revolucija 1848 na Dunaju. In on kot novi škof, misleč, da mora se pokazati, je takoj napisal škofovsko pismo tako dolgo, da so ga na mesto maše vsako dve nedelje brali. Notri je pa pisalo naslednje, kmetje, tlačani, ja se ne boste pridružili tem uporom, namesto da bi hvalili cesarja, ker je bilo prej 3 dni tlake na teden. Zdaj pa je samo en dan tlake na teden. Namesto, da bi pokleknili, se bo zahvalijo, se nekateri ljudje puntajo. Potem, še leta 1918 je nadučitelj slovenski pisal, še leta 1918 je slovenski nadučitelj pisal, zato pomni zgodovina, le Avstrija je naša domovina.
ne samo Slomšek, pol katoliških duhovnikov je verjelo, da so Habsburžani, pa ti Jožef, ki je potem sledil, postavljeni od Boga, da jih je Bog naredil, najprej so bili tudi knezo škofi, če se spomnite, nekateri. Ne? In njemu se je zdelo to, da je revolucija, pa da se ljudje puntajo. To se mi je zdelo brezbožnost popolne in je opozarjal in je napisal veliko pismo proti letu 1848, proti uporom in ne boste verjeli, jaz vam samo povem, da je res, če vam je, pojdite iskat, ne govorim to iz nobenih propagandnih razlogov, ampak preprosto je res, ko mu je Majer Zilski, ki to piše, pa ne mislim dobro veral, prinesel Kozlerjev zemljevid Slovenije, ga je takoj raztrgal. Slomšek. In je rekel, da mi ne kažete to. In Slomšek je rekel, na zadnje se bo našel norec, ki bo rekel, da imejmo še svojo državo. Me razumete? Pa to je razumljivo takrat, pa za njega. Edin se mi ne zdi razumljivo, da zdaj pravijo, da je prvi, ki je Slovenijo oznanjal on, ne? Koga politične ambicije postavljajo. Ampak ne glede na to, ne glede na to, kar pravim, ki je pač zgodovinsko pogojeno, ne glede na to, moram reči, za slovenstvo naredil ne vem kaj, sam je pa bil popoln vzor. Je tudi umrl je, ker sem, danes se reče, da so se mu čreve zmešale. Ne? On je kaplanoma je dal vse poroke, vse krste, ker se je dalo kaj zaslužiti, sam pa je hodil v zadnje kotičke pohorja, sveto olje dajat, sam, da ne bi njim bilo treba, da bi bil vzgled, je to počel. Ne? Bil je tudi proti, je prišlo, da je treba konkordacije podpisal, da je treba ločiti šolo, da ne bodo več crkvene šole. On je bil ustanovitelj nedeljskih šol, saj imel po svoje pravo. Nemci bojo začeli z nemškimi šolami, slovenske šole, prihupniki so pa bile v slovenščini. On je napisal, boljše nobene šole, ako ni crkvena. Boljše nobene bukve, ako ni crkvena. Tako je pač mislil, da je preprosto vse Bog in ga je mogoče na nek način zgodovina tudi povozila. In na zadnjo pot, ko je šel papež, je šel za to ravno, ker je Franc Jožef rekel, učitelji morajo imeti plače, ne smejo kako kaplani okoli pobirati ob koncu leta, morajo biti zaposleni, odgovarjati, njemu se pa je zdelo, da bo vsega tega konec. Tako da z nekega, bi rekel, današnjega zgodovinskega vidika nazaj, kakor mi gledamo na svojo zgodovino pred 70 leti z različnimi očmi, se da tudi na njega pogledati različno. Vendar, zlasti tam na Štajerskem, kjer sem jaz, moram reči, da so vse tiste fare, ki jih je on priključil v Mariborsko, takrat še Lavantinsko, šele od leta 12, kaj se imenuje Mariborska škofija, jih je potem majster pridobil, gre tam meja, kjer je on uspel fare privezati v Mariboru, tam, kjer si ti za svojo Marijo Snežno, ne, niso v prvi rundi prišli šele z dolgimi tožbami. Že po Slomškovi smrti je prišla v Mariborsko ljubnijo. Tako, mi smo imeli dve veliki osebi v začetku 19. stoletja, ni nobenega dvoma, to sta bila Slomšek pa Prešeren. Seveda je imen Prešeren ljubši, ki se je upiral, ne, ki je bil frajgajs, ki je zapravo, vse imel 13 zakonske droge. Ne. Ampak seveda, eden je bil umetnik, eden je pa vzgajal ljudstvo. Ne, in tisti, ki vzgaja, ima druge naloge. Kakor smo imeli v 20. stoletju, v prvi polovici, velikega politika Slovenca, ki je fural pol tedanje kraljevine, to je bil Anton Korošec, v drugi polovici pa Edvard Kardelj, ki je tudi imel na Jugoslavijo velik vpliv. Ne, smo imeli nekaj mož, ki so tako tresli. Vseeno bom pa vprašal, kako... Pa jaz nisem zgodovina, malo si to zmislim. Kaj vam je to ne bilo leta 90, da ste se spustili v politiko? A je bil to kakšen preblisk? Ne, ali ne, so ne, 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 ne. Želja bila ne, ne, globoko. Ne, ne, ne. To bom to probal to razložiti. Uh-huh. Nič, niti malo me ni žal. Mislim, da je bila moja dolžnost. Mislim, da je bila moja dolžnost. Jaz sem bil predsednik pisateljev od leta 84 do 87. Od 82 do 87.
je bilo Kosovo vmes. Bulatovič je rekel, kaj se Slovenci zajebavate, je v Cankarjevem domu rekel s to svojo slovenščino, čez 50 let ne bo več slovenskega jezika, bote vsi govorili srbsko, kar je bila vedno stara ideja. Ne? Je bila ta ideja tudi kralj Aleksandar je to probal, pa se je Koroše zvano. Je Vidmar mi sam rekel, ne meni, v neki druščini, ko sem jaz bil zraven, je Josip Vidmar na enem sestanku z nekim krogom politikom, ker so hoteli, da bi mi mal popustili Srbom za tistega predsednika, pa je Vidmar bil na naši strani, je rekel Krajgerju pa Marinco, pa kaj govorita, da ta jedra niso važna stvar. Ne, tu moramo, jaz podpiram pisatelje, je rekel, ker je mene Tito poklical 47. leta, pa mi je rekel, pa daj Josip, ostavite vi ovo vašo prokleto latinico. Uzmimo cirilicu, bit će jedna država, neće biti svađa među Hrvatima i Srbima i tako dalje. Rekao, vsem je šo to po glavi, da bi kaj poenotli. So Kreger pa ti ga rekli, sigurno ni res, se motiš Jozova, se motiš. Rekao, nič se ne motim. Ne? Tako da bi rekel, da ta neke vrste spopad, če gre za veliko državo, da največji narod bi rad malo komandiral. In meni se zdi, da se je društvo pisateljev temo čisto dobro upiralo. Ne samo v tej stvari. Še mi smo na zadnje, se spomnim, sem podelil prvo vilenico, ti smo Tomici. Kdo bi si mislil, ne, cel Beograd, mi smo že imeli takrat geslo Slovenija moja dežela. Pa vi želite biti dežela, konjušari od onih na Dunaju in bote dajali nagrade. In ko je prišel na svetlo problem nepokopanih ali v jamah vrženih domobrancev, če bi partija pa SZDL odgovarjala na ta vprašanja, bi bilo veliko lažje. Oni pa so do leta 1988 trdili, da tega ni bilo. In če smo jaz literarni nastop, sem prepovedal 5 zgod, potem pa ko so rekli, če kdo kaj vpraša, vedno nekdo dvigne roko, no, a vi kaj veste, kaj je bilo na rogu? So me spraševali, kaj pa pravite oni v Argentini, ki to pišejo? Pisatelji smo na nek način začeli odgovarjati na ta vprašanja. Zdaj se je partija, hvala Bogu, zadnji hip priključila razvoju dogodkov. Draž bi bilo huje. Ampak nekaj časa ni odgovarjala. In v prvem mandatu nas je bilo 12 članov Društva slovenskih pisateljev v tisti skupščini 240, če je bilo 2 leti, se pomnite, do nove ostave. Dimitri Rupl, Jaša Zlobec, Rudi Šeligo, Dimitri Rupl, Tonček Pršak, Tone Partlič, Spomenka Hribar. 12 nas je bilo. Pomeni, da se nam je zdelo, potem se je pisatelom celo zdelo, da bojo bolj demokratično ustavo naredili. Ne? So pisali, hvala Bogu, je delal ustavo Bučar, ki je bil velik pravnik in je znal upoštevati tudi še kaj tega. Tako da se meni zdi, če poka, pa če gre, če je šlo takrat za Slovenijo, da jaz se ne bi pridružil. Se spomni, sem tako zjutraj sedel še v mestnem gledališču, v 8:30, pa se nekaj tvoje pisanje delo, pa nekaj tako rahlo potrkalo na vrata. Pa rečem naprej in pride notri en lep deček s rdečimi lučmi, pa z metuljčkom, tako malo pomne mi da roko, tako rahlo, pa pravi, jaz sem Jože Školč, sem rekel, se vas poznam. Je rekel, gospod Karlič, jaz nas prišel povabiti, če bi vi kandidirali na listi z SMS liberalne stranke. Pa sem rekel, fant, poslušaj, jaz sem 17 leti bil sprejet v partijo. Jaz sem bil odličnjak, pa tudi sem verjel, seveda, da se bo svet uredil, pa je, da je brezrazredna družba nekaj krasnega, da ne bo več izkoriščanja. 17 leti sem bil sprejet v partijo. Če me zdaj kdo vpraša, kaj sem tam delal, pa če rečem, sem bil mlad pa nor, kaj ga se rečem. Kaj pa naj zdaj pri 50-ih rečem? Kaj ne rečem svoji mami pa svoji ženi, zakaj sem šel v stranko? Pa rekel, gospod Karlič, nimam treba v stranko. Nimam treba, mi samo ne bi radi nastupili na prvih volitve. Spomnite, da je v Portorožu bil nek kongres te ZSMS, pa je povedal Školč, da bojo volitve, se je bil dober politik takrat, precej dober, moram reči, pa je rekel, naša mladinska stranka ima realne šanse, da zmaga. Ne vem, če se spomnite, je to rekel. In je rekel, zdaj nas vsi gledajo kot mladince, mi bi rabili nekaj odraslih ljudi. Je že rekel Rudi Mogej, pa Atelšek, ki je vodil rudnik,
pa en jug, zdravnik iz Izole, Petar Glavič, pa vas bi še. In evo sem stopil. In sem rekel, stranko pa ne bom stopil. Sem šel na listo, moram reči, da tudi Marsik dom je v Mariboru rekel kandidirati in sem res tudi bil tako izvoljen. In sem bil dve leti v parlamentu, ne da bi bil član kake stranke, samo na njihove sestanke sem hodil poslanske. Potem je pa Drnovšek prevzel in še vedno nisem bil v stranki, potem je pa enkrat Drnovšek poklical pa rekel, Parlič, se tu poslušam. Ne? Če nas hvalijo, pa ti vstaneš, pa debatiraš naprej, nič ne rečeš, da nisi član stranke. Če nas pa šimfajo, pa ti rečeš, ja sicer nisem član te stranke, ne? Je rekel, ne moreš biti ali eno ali drugo. Ne? In sem vstopil v stranko. In moram še zdaj reči, ne, jaz upam, da se tu raznih strank, pa da sem jaz dimen tele za nazaj, pa jaz se še sam sebi kdaj zdim, nič mi pa ni žal, marsikaj sem spoznal in videl. In če pomislim, kako se v Sloveniji vsi na politiko spoznajo, veste, mi ni žal, da sem vse nekaj od blizu videl, pa da nekaj vem. Ne? Hodim obiskat eno gospo, ki je bila moja profesorca v dom, pa je že tudi malo dementna, ne, sem nazval, kjer sem te jaz učila tam ali tam, pol pa reče, joj, vgasni, ta politika je, ne moramo, jaz imam tu noter politiko, ne, niti ne ve več, kak se piše, vem ti, politiko pa imam zmerom tu notri, ne, z tega vidika mi ni žal, da sem to videl, kako to v resnici gre. In tudi je nekdo mora furati državo. Meni se zdi slabše zdaj, ko pravzaprav zelo pametni ljudje, ali pa kaj, ali pa neki, ki nekaj imajo, ne želijo več iti zraven, ker je na tako slabem glasu. Boljše bi bilo, čeprav tudi se vam ne bom prikupil, se nikjer ne prikupim, celo Žlahta se jezi na mene, ko to rečem. Jaz sem celo prepričan, ne, da niso glavno zlo politiki, kakor mislijo vsi tisti 90 državnem zboru in tako dalje. Če pogledamo sam ta dodatek za budnost, ki je bil zdaj na zadnja afera, se jutri bo neka druga, ne, pogledajte, vsi ti ministri, ki so bili tudi tega deležni, niso deležni tega zdaj, ko so v politiki. Ko so bili častni profesori in dekani po šolah, me razumete, ko niso bili v politiki, ko so bili častni državljani na visokih položajih, so se zrihtali kar se da. Ni res, da je samo tu. S tem prikrivamo one, ki so še večji gangsterji. Mi imamo enega, ki z našim hišo upravlja porka Madona, je že pod nara pokrav, pa ni nikoli bil v nobeni stranki. Me razumete? Ne? Mi moramo vsi nekaj doživeti. Vsi moramo nekega vraga doživeti. Ne? Mi smo si pa zbrali, ja, ga izvolijo najprej, mi imamo takega župana, zdaj bi že tega drugega vsi požerli. Ne? Izvolili so ga z 75%. Pač je, ampak ni vse zlo tu, to hočem povedati. Ne? Če tudi pogledate te gradbene barone, ti so bili vsi blizu, pa so se rajše skrili. Bavčar je bil v prvi vrstah politike, pa je vedel, da ne bo mogel zaslužiti. Pa je šel ven. Ne? Pa Zidar je tudi vsem služil, ki je bilo treba, pa ni bil politik. Vse nas čaka. Vse naš politika bi pa morala to znati urediti. To pa ne dvomim. Ne? To pa ne dvomim. Ne? Pa je bem tem, sem danes bil skupaj, ker je bil v Mariboru Cerar, kot veste, ne? Pa je želel, ker sem bil prišel v nagrado, sem prišel sem k vam z obeda v dvoje, Cerar je. Ne? Je želel z mano obedovati v dvoje, ampak je zveril, da ima že tretjo ženo, zveril, da ni za moške, ne? Pa mi ni bilo ni strah. Ne? Pa sem tudi njemu rekel, sem rekel, poglejte, ne? Ko je rekel, kaj ni prav. Sem rekel, poglejte, na primer, imate tretjo ministrico za šolstvo. Prva je z nekimi strokovnimi mnenji. Ne? Je strokovnjak v ekonomiji. Pa je za neke druge strokovnjake, ki so tudi tam v dobrih službah, napisala strokovno mnenje. Pa je dobila za 30 nagrad za življenjsko delo. Za ta. In je morala iti. Druga ministrica za šolstvo se prijavi pa odkrijo, da je ponaredila magisterij. Me razumete, ne? Sem rekel, pa kak se lahko tako zmotite, pa zbirate? Ja, morate zbirati ne prave ljudi. Se sam prav dobro spomnim, ko sem šel z Maribora v mestno gledališče, me je poklical Bojan Štih, ki mi je bil Mariboru direktor, pa mi je rekel, Parlič, samo eno, nič vas ne bom učil, ne? Ampak eno navodilo vam pa dam. Zapomnite si, obdajte se z bolj pametnimi ljudmi, ko ste sami, in z bolj poštenimi ljudmi, ko ste sami. Glejte, da boste imeli same poštene in bolj pametne, ko ste vi. Pol boste lahko furali.
In zdaj, če gledam, ne, jaz mislim, da ima nekatere dobre ministre, ne, nekatere svetovalce, pa ne vem kakšne, da o našem županu ne govorim, ki se sploh ne zna vseh teh letih ekipe narediti. Ne. Zdaj, še danes je bila neka obisk kriminalistov, pa so dva njegova sodelavca odpeljali. Kaj se te dopravi? Tako da, ni, ampak jaz še enkrat mislim, vse v temelju bomo morali vedeti, kaj je več vredno, kaj manj vredno. Zdaj, se že malo vidi, vede tudi tisti, ki ogromno nagrabijo, pa imajo, vse niso sposobni obdržati. Zdaj, ko jih rubijo, vse nimajo, eni nimajo nič več. Je treba znati met, ne samo met. Ne? Mi smo si več čas mislili, kaj bomo s tem naredili. Ampak smo rekla, ne bova upoliti, bom povedala na veselo zgodbo, erotično, lahko? O moji prvi poroki, tisti, ki ste to že večkrat slišali, se opravičujem. Če so se nadeželi v mojem času, imeli ljudje kar pred vsemi ljudmi radi, zlasti mladi, da bi se dva držala za roko na vasi, se nekaj sploh ni bilo mogoče misliti. Kaj še le, da bi se recimo, kakor je zdaj pred vsako gimnazijo navada, pred vsemi na dolgo in strastno poljubljala. Se zdaj vidim, ko je 9 let, kaže, je že pred osnovno šolo. Ne? Se nekaj sploh ni bilo mogoče misliti. In tudi, kako smo se oblačili, je bilo treba paziti. Ko sem jaz bil mlad, se začela pojavljati neke mini krilca. Ne? Ženska, ki bi kazala na vasi, bedra, ali pa bi imela bluzo s pred globokim dekoltejem, pa spodaj mogoče ne modrčka, ali pa majico, ki kaže popek s kakim šraufom, se nekaj sploh ni bilo mogoče misliti. In mnogi med njimi, moj ata, so trdili, da bo zaradi te nove mode sigurno nova vojna, ali pa vsaj konec sveta. Zanimivo, da se starejšim ni zdelo ni čudnega, če smo otroci peljali kravo, biko, svinjo, prašičo, kozlo, če smo to uplojevanje lepo gledali. Ko sem jaz peljal kravo do moje mama, sem rekla, Tonček, je bilo vredo, pa sem rekla, koliko sem jaz videl, se mi zdi, da je bilo vredo. In tu, naš ata je vsako jutro še posebej pohvalo petelina, ki je naskočil čim več kur. Skrbno smo se skrivali tudi, če smo šli lulat. Jezus, mene je bilo še posebej strah, da bi me kdo ne videl, kako držim bingleca v rokah in rumenim zeleno travo ali pa z rumenimi črkami pišem v sneg živel Tito. Ne? Po drugi strani pa je bila tudi zato malo večja razvednost, kakve stvari imajo drugi v hlačkah. Večje, enake, različne. Zato smo včasih slišali, da so si fantje kje kazali svoje simbole moškosti. Jezus, če so zato zvedli starši, učitli, kaj še le, gospod župnik. Ne le, da so bili taki dečki tepeni, še nekaj dolgo se jih je držala sramota, da so neki umazanci in pokvarjenci, čeprav je šlo najbrž samo za otroško igro, pa pri nas so tudi tekmovali, kdo dalje lula, pa se kaj videl. Ne? Ampak pol smo izvedli, da je cela reč predeklica čisto drugačna. Jezus, to je pa narasla radovednost in ravno meni butlo se je zgodilo nekaj, zaradi česa sem bil po eno leto cel zmešan pa preplačan. Bilo pa je tako, naš ata je bil železničar na železniški postaji Pesnica in otroci smo mu nosili jesti na postajo. Najprej v neki košari pa kanglici, potem pa že v nekih porcijah, to so 3 ali 4 rangljice, se poznate, obešene, hkrati na nekakšen držaj. Da se to med nožjo vse lepo premetavalo in razlivalo, ni treba posebej praviti. Čas je bilo več juhe v porci za solato, v porci za juho. Tako živahno smo nosili te porcije na postavo. Pot je peljala po hribom mimo naših sosedov, Mezgečevih, Krejačevih, Tomažičevih in potem skozi gost, mimo Pojbičevih, ki so bili doma na spodnjem delu gozda in bolj proti postaji. Pri Pojbičevih je bilo zelo veliko otrok. Ne vem, zakaj so vsi v Pesnici govorili, da se tam sploh nič ne umivajo, seveda smo bili krivični, ampak kadar sem bil zelo umazan, mi je mama z mirom rekla, umij se, saj nisi Pojbičev. Imeli pa so tudi 2 deklici, ki sta bili ravno toliko stari kot mi 2 z bratom. Ena je bila Verica, ena pa Lizika. In ko sem se nekoč vračal s postaje skozi gost, kamor sem prinesel atejo jesti, je iz drevesa stopila Verica pred mene in rekla, a, si nesel jesti, ja, a zdaj pa greš nazaj, ja, počakaj malo, je rekla. In je začela tako nekaj z boso nogo risati po vlažni gozni zemlji. Naenkrat pa me je vprašala, Tonček, a si že poročen? Ne, sem se vstrašil. Pa ti veš, kak se dva poročita? Ja ne vem, menda crkvi. Tele, kak je crkvi, poj ti bom jaz pokazala, je rekla. In se je spustila dol v grabo, do ene jase, odkud da sem dobro vedel, da se nikamor ne vidi. Stopal sem za njo in smel od straha, tako in knedl tu v grlo. Ne? Meni je bilo 9 let.
nje pa še sigurno dve leti manj, ker še sploh ni hodila v šolo. Ampak ko sva prišla v grab, je spet rekla, Tonček, ja se bom poročila s tabo. Sem rekel, vredo, vredo, samo zakaj? Ja, ker je naša Lizika že poročena, Mezgečeva Cvetka, Peklarova Jela, ki hodi v tretji razred, ima že drugega moža. Jaz bom pa začela hoditi v šolo, pa ne bom imela moža. Se, ja še tudi nimam žene, sem priznal in sem se tudi nekaj začel sramovati, da sem pred 9 leti še zmirom ledik. Ja, nič Tonček, se bova pa mi dva poročila, je rekla Verica. Sem rekel, vredo, vredo, samo kako? Samo nobenemu niti besede, tudi če bi te tepli. Kvečemo na smrtni posli, še najmanj tvoji materi. Jezus, pojavil se cel kup vprašanj, kakva bo zdaj ta poroka, da bi me lahko tepli, ne? Pa, a ne bo kaj bolelo, pa, a se bo moral preseliti k Pojbičevim. Vse sem vedel, da poročeni živijo v kup, ne? Ampak, če sem preselil k Pojbičevim, pa bi tako vsi vedli pa videli, pa kak bo s to poroko? Ne bo kaj bolelo. Pa Verica že rekla, šla bova na razen tako 3 metre, gledala tisto bukvo, jaz bom rekla 3, 4 in se bova oba naenkrat slekla. Se bova obrnila in dobro pogledala, bom rekla 3, 4 in se spet oblekla in bova poročena za celo življenje. Sem rekel, ja, pa bo to veljalo? Rekla, bo, sem slušala, čula strica, ki je rekel mami, samo enkrat sem dal hlače zriti, pa sem bil že poročen. Jaz rajši ne bi, sem rekel. Rekla, moraš, drugače ne bo veljalo, daj. Pa sem rekel, daj ti prej. In pomislite, se prijela za krilce, se ga stisnila tak pod brado in spodaj ni imela nič. Pa če kar nekak že na 5 bel trebušček je bil tako bel, da sem spoznal, da se morajo pojaviti sigurno, vse kdaj pa kdaj umit. In na koncu trebuška, ko je bel buhliček prerezan na pol. Ampak predno sem kaj dobro videl, je spustila krilce in rekla, da si pa ti na vrsti. Jezus, kak sem si želel, da bi imel tudi jaz tak prerezan buhliček na nogami. Ne pa to črvešce, ki res ni nekaj najlepšega na celem svetu. Jaz se rajši ne bi, sem rekel, moraš, drugače bo veljalo. In sem se prijel za hlače na ramnice in začel spuščati hlače, bom pokazal, kaj mi je pa zraslo. Ne vem, zakaj sem pa nekrat zgrabil tiste porcije in začel bežati iz grabe. Hinavec, lažnivec, si kričala, za mene Verica Pojbič, ampak da veš, Tonček, jaz sem vseeno tvoja zakonska žena. Domov sem pretekel cel zmešan in zasopel. Mama je takoj videla, da je nekaj narobe. Kaj, jaz si polil juho? Ne. Kaj bila ta slabe voljena postaje? Ne, mama. A si kaj ukradu, vidim, da ne, ne izem. Pa me prela za ho, začela navijat, ne, prej sem bil tiho, pa sem začel jokat. Pol pa sem med jokanjem priznal, mama, jaz sem poročen. Ja, je rekla mama, s kom pa si za Božjo voljo poročen? Sem rekel, ne povem, samo na smrtni pojst. Pol pa nič je rekla mama, zamahnila z roko, šla pomivati posodo, meni se zdi, da se je tudi malo smejala. Ne? Jaz pa sem bil grozno nesrečen, ne? Zdaj nisem vedel, sem poročena, ne. Tako jaz nisem kazal Bingleca, bila poročena samo ona, s tim bukličkom. Jaz sem še pravi čas pobrisal. E, poznam se še lev strašo, ko zviru, da hodi v prvi razred. Ne vem, zakaj se mi je zdelo, da bo zdaj prišla v naš razred, predvsem je pokazala na mene in bo rekla, to je moj mož. In učiteljica bi sigurno rekla, ja, zakaj pa je prikličal Tonček tvoj mož? In Verica bi lahko rekla, ker smo pokazala svojo stvarčico, Jezus, jaz bi umrl, sramote. Sreči tega ni storila. In potem so se Pojbičevi sploh odselili. In še ne, da kratno si vdahnil, začel verjeti, da sem pred 10 letih spet ledek. Ko sem se kakih 15 let kasneje zares poročil svojo sedanjo ženo, je nis nič razlago, ne, da sem bil že enkrat Verico Pojbič. To bo izvedela še le, če bo šla sama brate na mojo knjigo. Kaj pa je bilo potem s Pojbičevo Verico, pa ne vem, ne, sigurno pa našla bolj korajžnega fanta, ki ni pobegnil in se je zares poročila. Danes, če ste vi mislili, da bi naj jaz kaj bolj pameten bil, ne? Pa govoril, je bil včeraj 8. marec, pa bi vas rad razveselil ženske, ne? Pa se mi zdi, da je boljše, če gremo vedre nazaj tih, ki so pametni, pa vam pridejo kaj razlagati, kar tu v Ljubljani poišite, ne? Če pa vam kdo kako vprašanje povedal, reče, še pa kako reč povedal. Čeprav, okoli te zgodbe, ne bojem, sem tako napisal, da je mogoče že 30 let, po, tako na pomlad, pa nisem nič ženje res ne pokazal, sem dal predal. Potem so me pa poklicali, če tu kakva učiteljica bo vedela,
je bilo neko tekmovanje za Cankarjevo bralno značko. Zdaj to vse drugače, pišajo po šolah, potem neke komisije ocenjujejo, dajo rezultate. Takrat pa so z cele Slovenije finalisti prišli na en kraj, tako so prišli na pedagoško fakulteto v Maribor, dopoldan pisali, potem so komisije to ocenjevale, pa nekaj učiteljice, otroci za otroke pa so tako hoteli nekaj pripraviti, da se ne bi ta čas dolgočasili. Čeprav se nekateri že o 5 zjutraj šli iz Tolmina, pa so tam že spali. Tako se spomnim, da so povabili Borisa Pahorja z Trsta, pa mene, pa še enega pesnika, da bi jim tam brala. In sem jaz mislil, ura je bila tako ob 3:30, moče jih bo to malo živelo, ne? Pa sem to vzel, pa še žena rekla, kaj boš pa bral, vsega nekaj bom prečital. In sem tam to bral, sem rekel tudi kako učiteljica že ima spala, nišče se ni smejal, vsi so me tako, mater sem se počutil kot en star pedofil, zdaj me bo nekdo prijel, je meni kaj tu nekaj pokvarjenega, čitam, sem zložil pa šel takoj domu, še žena rekla, kak je bilo, sem rekel, vredo, vredo, pa sem skril in nisem se, potem pa sem že dobil vnukinjo, pa je začela hoditi vrtec, pa je prvo, kar me je vprašala, dedi, zakaj moram jaz počepniti, ko lulam, zakaj pa rok tak lula, ne? Pa sem videl se že, ta mali vejo, da smo dve vrste ljudi, kaj bi te to bilo slavega. In ko sem šel k jednom prijatelju na šolo za bralno značko, ki je bil tam ravnatelj, sem rekel, pridi ti poslušati, kaj, jaz bi rad nekaj prebral, meni se zdi, da je čisto vredo, pa je bende so me tako gledali, kot da je na nemoralna packa. Pa sem tam prebral, pa se on smejal, pa otroci pa rekel, veš, vse v redu, pa to zdaj včasih povem, včasih ne. Imam pa to izkušnjo, da sem šel to brat Šentjako v Rožo na eno šolo, ki so jo vodile nune. Ma sem jo dal zraven, ko so me tako lepo sprijele, ne. Tam je tudi ena rekla od teh nun, potem vidim, kak zgledam živo. Ko me je videla, je rekla, joj, a tam zgledate na sliki, ste pa kar fajn. Potem sem pa rekel, veste kaj, jaz bom prebral, v šoli so pa bila dekleta od 14. do 16. leta, ena taka starost. Sem rekel, jaz bom prebral eno erotično zgodbo. Pa se ne štiri rekli, se kaj razbežale. 10 jih je pa bilo notri, teh sester. In sem jaz to bral in so se smejale tiste punce, vse malo so tla gledale, ne tako glasno kot vi, ampak so se kar smejale. Ampak je bilo koncu, prišel nune k meni, pa so rekli, hvala vam, gospod Pandič, vedite, mi imamo vučen načrto, zdaj drug mesec osnove spolne vzgoje. Bomo kar to vpisali, bomo kar to vpisali. Tako da sem imel pol že tudi uspehe, zato ker... No, pred... Ja, koliko je zvora, poglede, da ne bo... Ne bo nič to. Da me ne vde zasovražili. Tako hitro ne gre pri nas to. Gledo, ste tako moja žena. Ljudmila, ne? Ja. Nje je bilo tudi vse prehitro. Pred dobrim desetletjem, če se spomnite, je bila v Domžalah predstava Štajerc v Ljubljani. Je to se spomnite, v komunalnem centru je bilo dobro. No in takrat sva se žena odločila, da greva to gledati, pa sva povabila še prijateljico njeno. Pa pravi, ja, grem, ampak bom še vprašala moža, če gre tudi. Vprašam moža, greš ti tudi? Pravi, ne grem. No, mi to predstavo gledamo, se vrnemo domov, sem pripeljal to prijateljico domov, ja. Pa mož pride ven, pa pravi, kako je bilo? Mi smo rekli, v redu, ne, vsa hala komunalnega centra v Domžalah je bila polna. Ja. Pravi, ja, zakaj si pa ti meni rekla, da je Štajerc v Ljubljani, ti bi rekla, da je Štajerc v Domžalah, da bi šel? No, danes je Štajerc. Tako, tako. Potem bom pa še nekaj rekel, Slovenci radi rečemo, smeh je pol zdravja. Ma kako to tone, da še niste kandidiral za ministra za zdravje? Samo sedel bi pa pisal. Ja, ja, je velika razlika. Ja. A je? Čeprav jaz mislim, da smo res malo prezadrti, no. Je bemti, no. Pri moj duš, no, me je strah zvečer tiste odmeve iti gledati, vse so, potem pa se še malo srečajo, pa še si mislim, je bendik, kdo zdaj to gleda, vse se sam srd razliva. In si včas mislim, hvala Bogu, da ni več otrok, če bi šel po odmevih otroke delati, kako bi te ti otroci sledi? Ne, nam manjka, malo smeha. Jaz sem, ko sem to nagrado prejemal, ja, jaz sem drugač bolj pameten kot nocoj, veste, ampak zdaj v tej nagradi sem moral povedati okoli 100 globokih misli, ne, in sem že vse povedal, ne, nimam več nobene globoke misli, ne, ampak
včasih citiram in ga, italijanskega pesnika, pri njem sem videl napisano, pravi, smejmo se, smejali smo se, pa še se smejmo. Prevelika resnost je lasnost licemercev. In se včasih mislim, te skodičke se ne znam pa čisto ničemu razveseliti, pa nasmejati, pa naj se drži prokleta kumarca, pa noče. Ne, še to rečem, ko sem bil v parlamentu, ne, pa smo recimo cel dan nekaj mleli, pa se napadali, eni te, drugi tja. Potem pa je bilo zvečer glasovanje, pa smo glasovali recimo 52 proti 2. Pa sem jaz rekel, pa kaj smo se mi cel dan zajebavali, jebende, kaj je v nas, da smo morali drug na drugega lajati, če je naprej se vedlo, da bomo to sprejeli. Potem pa je prišel kak pametnjaković k meni, tako ne, pa me je potrebal in rekel, to nas je videl, zdaj pa ti ni treba nič misliti, samo to prepiši, pa boš imel najboljšo komedijo. Pa sem si vedno mislil, proklet butler, ne, če bi jaz to napisal, prej se ne bi nišče smejal, nagnali bi me z gledališča. To sta dve popolnoma različne stvari. To sta dve popolnoma različne stvari. Pa bom mogoče s tem končal vam še nekaj, da čem si jaz začul to razliko, ne, med tem, ko na nek način misliš, da si pisatelj, ko bi rad bil časten človek, čeprav seveda vsak od nas tudi kako svinjerijo naredi. In če si politik, vam bom povedal nekaj primerih. Ne? Recimo, kaj zvem, če bi vam rekel, da ste fejš človek, pa hvala, da ste me povabili, pa tako, potem pa bi vi čuli, da grem po stopnicah, pa njej pravim, prokleto budalo, kaj se je ta delal, ne, bi v vaših očeh vse zgubo, videli bi, da sem je nahinal skarit, ne, in bi vse zgubil v življenju, tudi ne bi tega nikoli naredil, ne. V parlamentu pa si blizu tega, pa se ti ne zdi, da je kaj narobe, bom vam povedal. Recimo, ko je bila tista denacionalizacija, že tu je, veste, velika razlika in moraš biti strpen. Me je to tudi naučil. Ko so rekli, da bo denacionalizacija, bojo dobili nazaj zemljo, bilo je tudi tako, da so nazaj dobivali advokati, ki so tik pred vojno kako kmetijo na bobn spravili. Ni dobo kmet, veste, ne? Je on imel neke papire, pa ni važno. Pa sem jaz takoj rekel, ko sta bila moja ata, mama pa hlapec pri kmetu, sem rekel, bojo spet hlapci pa dekle. Pa to ne morete zdaj to znova začeti tam. Poleg mene pa sedel eden, ki se mu je oče po vojni obesil, ker so mu vse vzeli. Razumete, kmečki sin. Poglejte že, kako različna pogleda sta bila samo med nama. Me je življenje zelo izučilo, da ne moreš kar tako povprek. In tako sem jaz bil proti temu, da bi vračali v denacionalizaciji stvari, ki so v narodnih parkih. Ne? Triglavski narodni park, kjer je itak cerkev dobila, malo preveč tam gor po kljuki, ali pa je dvakrat dobila, ni moja stvar, da bi to raziskoval, tisti, ki so, niso nikamor prišli. In sem bil proti temu, da bi vsaj Triglavskem parku dajali nazaj tistim veletrgovcem, nekdanjim pa tem. In to tudi moče ni dvakrat govoril, pa ženi sem rekel, to pa se mi zdi preveč. Na kar me pa enkrat sreča Drnovšek, pa moram še enkrat reči, v 4 letih, oziroma še več, ne, skoraj 8 letih, ko je bil Drnovšek v vladi, potem, ko je bil predsednik, je že bil tako bolan, pa je bil utojen. Ne. On je mogoče dvakrat rekel, želim, da glasujete tako, če me ne boste podprli, pa bom šel iz stranke. Drugače pa nikoli ni bilo rečeno, morate tako glasovati. Kasneje, ko je bila velika večina, pa to Nero, pa je imel Anderlič glavno besedo, so pisali, kako kdo glasuje. Po njim ni bilo tega. Ampak me sreča na hodniku, pa kaj ti, Parlič, si dnariš s tem, da ne smemo dati onim trgovcem, ki so imeli neki gost, tam, kjer je zdaj Glavski narodni park za Radovljice. Je rekel, poslušaj, se imamo zakon o narodnem parku, tudi on ne sme žagati, tudi on ne sme gob tam nabirati, tudi on se mora držati tega vrhovnega zakona, je pa vseeno čigavo je. Država mora zaščititi, da bo to zemlje tako. Tako je urejeno v Bruslju, tako je, dobili smo taka navodila, pa vse je na zadnje vseeno. Ne? In jaz pol glasujem za. Me žena vidi, pa mi reče, pa porka Madonna, ko si šel doma, si govoril tako, pa sem jaz rekel, Milka, nove reference, me razumeš, ne? So bili novi podatki, nisem prej bil, ne? In se mi ni zdelo, da sem nemoralen.
A me razumete? Se mi ni zdelo, ne, nekak je. Ali pa se prav dobro spomnim, po Bajuku so bile leta 2000 volitve in je Drnovškova LDS dobila, smo imeli 34 poslancev, tako veliko večino smo dobili. Tako da smo še za to združeno listo, kako smo se takrat imenovali, pa mogoče, čeprav se spomnite, Drnovšek je imel zunanjega ministra tudi Peterleta in Janšo zunanjega ministra za obrambo. Drnovšek je ves čas sanjaro, da bi to dvoje združil. Naši so bili skoraj vsi proti, mladi fantje. Drnovšek je sanjaro o tem, pa a je imel pravo ali ni imel pravo, se zdaj ne bom komentiral. Ampak on je mislil, da bi mogoče to razdelitev na ta način vseeno razrešili. No, ni važno. In mi smo to vse dobili, tam so pa bili demokrati, če se jih spomnite, Bučar, Bavčar, Omerza, Rupl, Tonček Pršak, Danica Simčič, se spomnite, Jerka Belak, in niso šli v koalicijo z nami. Toč so bili, tako bi rekel, malo žaljeni, so vrnili tiste medalje, nas ne rabijo več, ampak niso zmagali, je zmagal Drnovšek, niso pa hoteli iti k njemu. In tak gre pol leta, se mi ni zdelo niti od Rupla korektno, niti od Bavčarja, ker na prvih tistih pobude in vprašanja poslancev je dvignil Rupl, pa je zabaval Peterleta kot zunanjega ministra. Pred dvema mesecama je bil še sam zunanji minister, pa so njega zabavali. In zdaj je čakal sam tega Peterleta, da mu bo lahko rekel, kako on nič ne ve, kak je pa on vedel. Bavčar pa tega štera bogega. Pa sem si mislil, pa Plenc vajo gleda, še pred dvema mesecema sta vidva bila to, zdaj pa se, pa še tako se mi je zazdel ta Bavčar Orjaški, en mu rekel, je bende sem šta helmu, bo nam, mu dam gor, pa je ko tisti, en, ki ga tam v zgodovini vidim ustaljim ksihtom, sem jaz hudobno nekomu rekel. Pa pride pomlad, pa oni ugotovijo, da če so tam, ne bodo imeli nobenih funkcij in pride, se spomnite, do združitvenega kongresa na Bledu. Pa se nam pridružijo socialisti, pa zeleni in polovica teh demokratov. Bučar ostan ne gre zraven, Pršak ne gre zraven, Danica Simčič, pa Jerka, ta Viziljeva ostanejo tam, Rupl, Omerza, Bavčar pa vstopijo v koalicijo z LDS, trenutno našo stranko, Rupl takoj postane župan Ljubljane, Bavčar dobi neko drugo funkcijo. In potem tako, že tam jih gledam, pa si mislim, pa Klinc sem bil krivičen zadnjič, vse či simpatičen ta Rupl. Vemo, fajn, da ga imamo, gled, kak pametno postavlja. Sem mi zdaj, pa je vemo, majte, Bavčar, ja je bil zraven na začetku, pred 14 dnevi jih videti nisem mogel pesjano, ne. Zdaj so se mi pa zdeli simpatični, ne. Razumete, prvi so glasovali tako kot mi in se nisem počutil, zdaj mogoče za nazaj, se nisem počutil nič, da je z mano kaj narobe. Se nisem počutil, da sem človeška nula. Spremenilo se razmerje, sil, politika je umetnost možnega, možno je to, ok, gremo naprej. Tako da tam, zdaj, ko nazaj gledam, vseeno vladajo, tako bi rekel, drugi zakoni, ki niso etični, kar bi bilo v človeškem merilu. Jaz imam veliko prijateljev, ko se z njimi polne strinjam, ne, ne mislim Kuntnerja, imam še Jančarja, pa še koga, ne? Ampak jih imam od nekdaj rad, ja zdaj ne morem se spremeniti, ne razumete? Politiki pa je možno, kao još ti si šel od nas stran, progledi pes, ne? Včeraj sva se še objemala, ko smo kaj zmagali, zdaj moj sovražnik, ne? Tu se mi zdi neka razlika, veste? In z tega vidika sem se tako vdahnil, ko mi ni treba več premišljovati, kdo je za nas, kdo pa za ovo, pa kaj bo tako glasoval, pa kaj. Seveda, isti so pa vsi, to vam pa povem iz lastne izkušnje. Ne? Pijanca, babjeka, barabo najdeš pri enih, pri drugih, nič več jih ni v državnem zboru, prisegam. Še več sem jih videl v učiteljski zbornici, v novinarski redakciji in v gledališču. Veš pijancev, babjeko in tako, posod je isti odstotek. In budal. Seveda so tudi tam budale, ampak niso vsi. Tam je samo vzorec Slovencev, pa če vam je prav ali ne, če vi mislite, da ste vsi stokrat boljši od njih, je bendi Bog ve, če smo res. Bog ve, če smo res, jaz mislim. Ne?
Ampak hvala Bogu, res pa je, državo imamo 25 let, poslušajte. Angleži so jo dobili 1223, so tisto magno karto sprejeli. Pol 80 let niso sklicali parlamenta, čeprav bi ga morali. Ampak torej od leta 1400 sklicujejo parlament. Pa neke vejo. Ne? Mi pa kome delamo to našo nesrečno državo? Slabo gre povsod. Zastojni šimfajo in Cerarja in mojega tizga gore, kaj že se piše, Fištrve. En vlak drvi v Božjo mater na celem svetu, od Lizbone do prek Španije, da ne govorim o kaki Ukrajini, do Cipra. Če bi kdo od teh znal, če bi znal Cerar za zavoro potegniti, pa pre nas narediti dvig, ne bi bil več tu, ga bi ga že imeli v Bruslju, da bi rešil cel svet. Zelo težko je, lahko bi bilo veliko boljše, sem prepričan, da je veliko človeških minusov zraven, ampak v zelo težkem času živimo, mislim, da smo vsi dolžni malo več res dati na neko poštenje, pa na nekaj, drugače ne bomo ostali živi. To se mi zdi, se zdaj že malo vidi, da samo imeti ni usrečilo tiste, ki so si nagrabili, večine ni usrečilo. Tone, kdaj bo nastala kakšna satira iz vojna? Rad bi še napisano komedijo, to je vunsko diča. Ne? Ja zdaj ne morem, oče še kdo drug to tudi piše, ne? Da ne bom se na iste skozi obračal. To je zelo različno. Ja včasih rečem, da sem Kolaka, sem povedal, napisal od 3 popoldan do 1 zjutraj. V enem šubu, ampak sem ga nosil mogoče 5-6 let in sem bil noseč že preko roka, samo rabil sem en skriven prostor, ko mačka, da bo to z mene šlo. Včasih pa en roman glih od najinih krajih, Marije Snežne, sem pa hotel, sem 20 let se mučal. In zdaj imam v glavi, se meni zdi, dobro komedijo, ne bom razlagal, sem že tako prevedel, potem se tudi sprazniš, če to govoriš, in je bem ti, ne morem začeti. Že 3-krat sem začel, pa ne, neki šoder pride, vem. Tako da je, to ni vse, res je, da tudi če sem zdaj napisal en roman, ki ima 500 strani, moraš sedeti. Ne, pa imam prijatelje, pa Žlahto, pa Porka Madona, Tona, pa zdaj se si že napisal, mi reče po enem tednu, pa pridi k nam, ja pa če ti rečem, da pišem, ja še zmiraj, ne, da ti 500 strani napišeš, moraš 2 leti sedeti nekje, pa biti skoncentriran. Ne, in sem rad prišel, ne, ampak tudi to, da se po celi Sloveniji kažem, pa nastopam, ko je nastopač, pa čakam, da mi bo teploska, ali to ne vodi k literaturi. Ne razumete, ne? Zdaj sem si mislil, da sem to nagrado dobil, pa vse bom to oddelal, kar sem obljubil, pol pa se bom skril v eno mišji luknjo, drugače ne bom nič več napisal. Star sem pa 75 let, se mi zdi, da bi še lahko, se mi zdi, ne? Ampak nimam več časa za popravne izpite. Ne, prej sem slabo napisal, bo naslednja komedija dobra. Ne. Poznam pa tudi pisatelje, ne, tu eden je bil blizu od vas doma, ne, kar dober, ne, pa mi je bil je malo starejši od mene, pa rekel, meni je to največ, ne moram nič spomniti, niti na kjerih šolah, vse sem bil. Pa ne, tu mi nič več ne dela, je srce. Ne, tu ne, Roka še pa kar piše, hvala Bogu, Roka, pa on ni vedel, kaj piše. Ne. In ne bi rad, da bi jaz jahal tisto kobilo, pa ne bi videl, da je že davno je nimam več, ne, razumete, ne, me je zelo strah. In upam, da se bom skup vzel še za eno komedijo. Živeli. Hvala, da ste bili tako dobre volje. Upam, da ste bili. Vi niste prost prišli, da pravim, jaz se kaj, če sem jaz skozi govorim, me ne morajo vpraševati, kaj bi radi. Ja, jaz zunaj smo pripravili kakšni kozarček zdaj, no? Ja. Tako da si prvošte, ne predolg, a ne? Ste čuli, lahko eden reče, jaz bom 2 še za partliča. Ja. Tako da, kar izvolite, tja ne opredbirje, pa si malo pustite. No, amen. Ja.
Kako je ime? Se bi, to se bi bilo.